Celiakija je kronična sistemska autoimuna bolezen, ki najpogosteje prizadene tanko črevo in je posledica preobčutljivosti na gluten. Član društva Celiak Slovenije Andrej Zupan pa je kar 12 ur tekel na igrišču šolskega centra Novo mesto z namenom zbirne sredstva za podporo aktivnostim za otroke s celiakijo. Andrej Zupan je v 12-urnem maratonu pretekel kar 350 krogov in skupaj 105 km. To je sicer že tretje leto zapored, da je tekel podporo otrokom s celiakijo. Moja hčer je leta 2020, v bistvu 2021, je dobila diagnozo celiakije. Tako da smo se pol z Goranom Makarjem dobila in sem rekel, jaz sem imel takrat projekt, da pretečem 144 km. Sem rekel, Goran, zakaj pa ne bi mi dva dejansko skupaj naredila nekaj, pa še zbrala nekaj denarja za otroke. Tako da dejansko smo med najhujšo korono zbrali dejansko 900 evrov s tekom in sem bil ful zadovoljen, tako da smo rekla z Goranom, zakaj pa ne bi to dejansko nekako naredili tradicionalno. Odziv je dober bil, odličen, malo je vreme nagajalo, ampak jaz mislim, da zgodba se je v bistvu šele dobro začela, mi bomo nadaljevali v bistvu zbiranje sredstva, tako da jaz mislim, da Andrej je naredil danes veliko delo, spodbudo ogromno ljudi, predvsem je pa naredil eno zelo veliko, kaj ćemo reči, gesto do bolnikov s celiakijo, ki zdaj verjamejo, da še nekdo od njih verjame, da nekdo od njih razmišlja, da nekdo dela za njih, ne? In s tem dvigajo svojo samozavest, kar pomeni, da bojo lahko tudi v okolju, ker je socialno izključeno za njih, ne, zaradi hrane, bojo lažje. Ne. Da ta dobrodelni dogodek skriva v sebi pravo močno zgodbo, dokazuje že samo dejstvo, koliko posameznikov in društvu je sodelovalo v njem. Lani smo pol naredili 21 vzponov v 12 urah na Trško goro, evo leto 105 km na kroge, tako da drugo leto skrivni plani mogoče pač obuditi mestno jedro, tako da bi v bistvu v mestnem jedru tekli 12 ur. Zelo veliko tekaških društev, Dami Zupi je recimo prišel, prejšnji teden so zaključili dost dobrodelno okoli Slovenije, je prišel od Pelo kolesaru, danes prek 200 km so naredili s fanti, tekaška društva, planinsko društvo, ne vem, niti ne vem, koliko se jih je pomagalo. Šolski center, recimo, ne, zdravstvena šola, elektrošola je v bistvu merila, zdravstvena šola je merila krvni tlak, potem sladkor v krvi in tako naprej. Naši ponudniki so bili tukaj, zato so poskrbeli za brezglutensko ponudbo, tako da res super, top. Dež, sonce, oblaki, tudi mrzlo vreme. V teh 12 urah so ga spremljali zelo pestri pogoji. Vremenski pogoji dejansko so bili super, ajde, če bi bilo mogoče, pač malo manj dežja za tiste druge tekače. Drugač pa support je bil čist skos, tako da nikoli tudi v enem trenutku nisem tekel sam. Noro zadovoljen in hvala les vsem podpornikom, da nas tekačem, da tudi v dežju smo ustrajali, tako da noro. Tazga projekta se sam ne bi losil, ker res supportom je tu dost lažino. Pri tovrstnih zdržljivostnih tekaških podvigih je psihična priprava pogosta še pomembnejša od fizične. To je zdaj, ajde, rečemo 9 let teka, tako da tečem dost mal, 70 km na teden. Je pa res, da veliko zdaj še uteži uporabljam, tako da mi je v bistvu en dan uteži, en dan tek. Regeneracija mi je hoja, tako da pač pripravljen sem zdaj le dobro. Večurni tek v krogih na stadionu je zelo specifičen, saj sta razdalja in proga vse skozi ista. Je enolično, ajde, nekje na 50 krogov smo manali, tako da, ampak se pravim, s supportom je to lažje, ker se malo pogovarjaš, malo tako in bistvu hitrejš mine, no. Tako da, je težko, ne bom rekel, dost lažje preteči recimo 100 km na cesti, kot 105 km recimo na stezi, ne. Kakšna je sicer podpora v naši družbi za otroke s celiakijo? Na tisti načelni ravni ja in na papirju ja, ampak ko je pa treba to življenje spraviti, dejansko imajo hrano zagotovljeno doma, dejansko v šolah, vse potrudijo v določenih, ampak posod pa še ne. Ampak delamo na tem, tudi zelo veliko izobražujemo, tako da mislimo, da se bo spremenilo. Zbrana sredstva bodo v društvu dobro izkoristili. Prvenstveno smo zbirali v bistvu nekako za otroke s celiakijo, za njihove aktivnosti, ki jih izvajamo, tako je recimo avgusta izvajamo tabor Celjac, zdaj že tretje leto, potem za Božička jih obdarujemo, peljemo jih v Italijo po nakupih in tako naprej, imamo pa eno tako mini skrito željo, ki jo še ne dajemo na veliki zvon, da najprej želimo sami zbrati nekaj sredstev, potem bomo prosili tudi gospodarstvo in sicer radi bi nabavili avtodom za družine, za otroki s celiakijo.
ravno zaradi tega, ker kamorkoli hočejo potovati, dejansko imajo ogromno težav in v bistvu morajo najprej razmišljati o tem, kje bojo jedli, ne pa kaj si bojo šli pogledati. Prek SMS sporočila na 1919 s pripisom celiac 5 lahko še vedno darujete za društvo, ki želi pomagati otrokom s celiakijo, da živijo srečno in brezskrbno otroštvo. Kot se vsak otrok tudi zasluži. Po mojem je super dogodek, super organizacija. Jaz mislim, da največji dokaz, da kako dobro in kako plemenito so se lotili to, da klub temu drži in ne ravno v najboljšem vremenu Andrej na celi poti, se pravi od 7 zjutraj do 7 zvečer ni bil nikoli sam, je imel zmeraj okrog sebe in tekače in podporno osebje in sem za sedem tudi sam prišel na ta zaključek, par krogov z njim odteči. In tudi na mestni občini Omec z veseljem podpiramo take preditve in bomo tudi naprej.